та нагнусна креатура нападе недоузнега сплехајавца. Нич худега слутечи пар се сплехаја по парку и сплох не слути какшна неварност преживе далеч од ниво. А пак ту е зело наивно. Погледмо закај. Не поскушајте с часописом. Нахајамо се у цей ходник у четвртега надстропја инфекцијске клинике Универзитетнега клиничнега центра у Лјубљани. Одделек за паразитологија. Пододелек за инфестације с Homo exodes ricinus. Соба 16. Знам је професор доктор Гнидовец. Професор доктор Гнидовец, ке се нахајамо? Smo u C hodniku četvrtega nadstropja infekcijske klinike Univerzitetnega kliničnega centra v Ljubljani, oddelek za parazitologijo, pod oddelek za infestacije s Homo exodes ricinus, soba 16. Profesor dr. Gnidovec, povejte mi, kako lahko človek odstrani klopa? Torej, človek lahko odstrani klopa na več načinov. Najbolje je, če ste opazili, da se vas je oprijel klop, da ga odpeljete na bencinsko črpalko in polijete s 3 do 4 litri osvinčenega bencina, kar je tudi najmanjša količina točenja. Lahko poskušamo tudi z jedilnim oljem ali fondijem za 8 oseb. Seveda pa pridejo v poštev tudi kreme za sončenje ali pa olja za sončenje, vendar je treba upoštevati, da ima vsak klop svoj faktor. Torej, če vam ni uspelo odstraniti klopa na opisane načine, pa se zglasite v C-hodniku četrtega nadstropja infekcijske klinike Univerzitetnega kliničnega centra v Ljubljani, oddelek za parazitologijo, pododelek za infestacije s Homo exodes ricinus, soba 16. Profesor dr. Gnidovec, bi nam lahko pokazali nekaj težjih primerov? Tu v tej sobi imamo nekaj zelo zahtevnih primerov infestacije s Homo exodes ricinus. Tole naprimer je pacijentka s tako infestacijo, ki traja že dalj časa. To je naša pacijentka Zdenka. Gospa Zdenka, bi nam lahko povedali, kako ste dobili klopa? Zdaj so z televizije. Gospa, kar korajžno mi povejte, gospa. Ja, tako je bilo. Jaz sem se v nedeljo vjutro gor vstala, pa sem rekla mojemu Slavke, mojemu možu, sem rekla, če poigreva malo na pohorje po gobe, ne? Te pa se Slavke je nekak ni dalo iti, je rekel, da bo on šel rajši malo avto šraufat, te pa sem rekla, dobro, te pa grem jaz sama, ne? Gospa, o klopu, povejte o klopu. Vse bom povedala, sem povedala. Vreme je bilo, čujte, tak čudovito, malo je šel dež, malo je bilo sonce, gob, čujte, gob je bilo pa toliko, da sem komaj folgala. Ko me naenkrat nekaj tak noro v križu vštihne, vete, tak, kot da bi me nekaj zgrablo, ne? No, jaz mislila najprej, da v to cekro, dam cekre dol, nič ni bilo boljše. Te pa se samo spomnim, kak sem si rekla, Zvonka, idi domu, Zvonka. Te pa sem šla, kakšen jaz domov prišla, jaz ne vem. Slavko me je že dol z okna videl, je rekel, ja, kaj te tak noro krumpaš, Zdenka? Ja, kaj krumpa? V križu me je gor vštihnilo, ne? Gospa, poskusite opisati, kako ste ga našli, kako ste ga odkrili. Ja, kako sem ga našla. Ja, najprej sem vzela en aspirin, nič ni bilo boljše. No, tes mi je Slavko čaj z rumom naredil, nič ni bilo boljše. Te pa rekel, čuj Zdenka, dol se vleži, tem jaz šnopsom gor zmasiro, mogoče ti bo vun potegnilo. Te pa me masira, pa me masira, pa me masira, ko ga naenkrat najde. Hudič je celi liter šnopsa požr, beg pa še vedno ni šel. No, zdaj sem pa tu, ne, 2 meseca sem že tu, nič ni boljše. Gospa,
Kateri vrag je mene v goš ognal? Jutri bomo... Jaz sem tri otroke doma. Gospa, nam lahko pokazete klopa. Jo, gospa, pokažete tole. Torej, tole je ta primerek klopa. To je posebno trdovraten primer klopa, kot vidite. Torej, poskušali smo ga odstraniti na vse načine, ki so opisani. Glede ga, Vse kekšanje bo požrl. Ja, no, tipično za to vrsto klopov je, da so izjemno ješči. Torej, poskušali smo ga odstraniti na vse načine, ki so opisani v svetovni literaturi svetovnih strokovnjakov, vendar zaenkrat neuspešno. Poskušali smo tudi z obsevanjem, vendar je gospa silovito porjavela. Ja, veste, kakak ni tako, da bi no, stanje se pa ni izboljšalo. No, na sosednji postelji imamo primerek infestacije s klopom, ki ga je pacientka dal časa tretirala z dolenjskim sadjevcem, vendar seveda neuspešno. Mi zdaj nadaljujemo s to terapijo, predvsem zato, da bi klopa presenetili z abstinenčno krizo, ki bi ga mogoče lahko šokirala in odpravila. No, na tretji postelji pa imamo primerek izjemno težek primer, zelo težek primer homo exodis ricinusa. No, poskušali smo že večkrat z delno amputacijo, vendar seveda delna amputacija ni učinkovita. Najlepša hvala, profesor dr. Gnidovet. Tako, kot smo izvedeli v pogovoru s profesor dr. Gnidovcem, učinkovitega zdravila proti klopu ni. Tako nam ostane samo previdnost. Previdnost pa zato, ker so v toku evolucije dosegli klopi zavidljivo ravnost, inteligenco in so sposobni celo mimikrije. Tako da praktično ni mogoče razlikovati klopa od normalnega človeka. Najlepša hvala.